Uradno začenjamo, triperesna deteljica. Ne vem, ko toliko pogrešam, ker je obljubila eno stimulacijo za možgane s prsti. To pa je ta. To, ampak pa tole. Tole. Ja. Pa ne vem, kako je treba pritiskati, nam bo povedala, izdala še kdaj drugič, ali pa mogoče se priključi. V glavnem je treba z možgani kar nekaj jih, torej z njimi delati, pa tudi malo pocrtati. Ne? Tako. In meni je a že tudi to... čim več novitet. Novitet. To je važno, da se... Te razmišljaš, ne? Tako. Ne tisto rutino, ne? To je preveč, to je zelo hitro, ne? Tako da nikaj. Meni je že to bilo, dobro, se zdaj že leta ponavljamo nekako, kako je pomembna tekočina, ne? To pa je res, ja. In jaz, ko kdo potoži, da ga glava boli, ali piješ dost, to mi je, ko oče naš, ne? Ja, sigurno, ja. In po 60. letu pa je, da nismo tako žejni, jaz poleti vedno, ampak ne vedno za vodo. Je treba še kaj drugega, tudi kakšno pivce za živce. Sam je pa res, ne, če popiješ kozarc vina, moraš potem z vodo še nadomestiti zraven, ne? Moraš, ja, sigurno. Tako da ni katera koli tekočina, ne? So me pa razveselili tisti, ki so rekli, da so možgani biološki računalnik. Biološki računalnik je kar nekajkrat sposobnejši in bolj prožni. Ja. Od katerega koli računalnika. Ne? To pa sigurno. Pravi, da danes smo... živjo. Nič hudega. V glavnem še vedno se pogovarjamo o možganih in sem omenila že, kako ti si zadnjič pokazala tole s prsti. Ja, to je vrh jedinic, to so sinusi in glava. Torej, ti postaviš čim bolj pravokotno prste, ne, vidite, tako, ne, da so ena druga in samo pritisneš, pa popustiš pritisk, pa pritisneš, pa popustiš pritisk. In to je fajn nekaj časa delati s tem sinuse, rihtaš in možgane. Ta linija je čim bolj en prst do druga, da je ravn, ne? Ne tako, ampak da vrhe prstov loviš. Da pritiskaš in spuščaš, pritiskaš pa spuščaš, ne? Čim bolj tako, ne? Da je ta pritisk na vrh blazinic čim močnejši, to so in sinusi in možgani. Samo spomnim si treba, ne? Kaj? To je ravno tako, če delaš masažo nog, ne? Blazinice na prstih nog, ne? Da jih ti v bistvu tako tapkaš, tudi imaš, v bistvu spodbujaš. Ja, roke in stopala so isti efekt, ne? Tako. Ampak jaz pravim tako, ne, v redu, zjutraj, zvečer imaš bose noge, narediš na nogah. Ampak si nekje na terenu, na vlaku, nekaj ti začne se kuhati, roke so vedno pri roki. To je res. Da ne rečiš, ja moram sam na nogah delati, ki jih imam doma slečene sezute, ampak lahko vedno kjerkoli si pomagaš. Namreč jaz sem opazila pri nekaterih govorcih, da vmes, kot da se hočejo malo skoncentrirati, takole naredijo. To je naučena gesta. Svetovalci rečejo, vi ste najbolj zbrani, oni drugi ne zmešajo. Drugo je recimo tudi zjutraj, ne, se jaz podrgem dlani, pa tako navzgor oprat obraz, ne, da opereš obraz, ne, da te energije pošlihtaš. Isto tole, tapkanje po glavi, isto, potem masaža v šest. Tukaj se znak pošiljajo, to vam tudi kar šibajo gor. Ne, nič se ne pojavlja. Tebe se naši.
kaj vem, ko zgodila se je katastrofa, pa je v bistvu, ko kar Luka Dončić naredil. Ojoj, to! Jaz sem imela celo kolono, poglej, kako sem se zdajle matrala, da sem to zbrisala, da vam vas na ekranu, ne samo. Pa še kakšni naslovi so, tako da misliš, opala, Janša je včasih, mislim, ja, Janša me je dan, ne? Ja, tam mene, tis mene, ampak če je tak naslov, pa začneš gruntati, ja, mogoče bi pa to pogledal. Čisti ja. Natek, ne, nikaj. Ja, to sigurno. Tako da, cel kup tehle stvari je res, ko si lahko pomagamo, pa zdrav način življenja, ne. Dosti počitka kvalitetnega in stimulacije, ne. Se pravi, da je tudi miselni napor, tak uravnotežen pravijo, ne. Ti mi rekel, ko sto že rekla, ne, masaža dlani, ne. Ja. Ta rok pa ta blazinca, ne. Ja. To je štetica, ne. Uh-huh. In tukaj, ne, to mečkat, ponovat na starejše čase, ne, ko smo starejši, imamo težave s ščitnico, ne, torej, to je ščitnica, pa obščitnična zleza, pa tudi ta lok, ne, torej, da to blazinco v prpavcu redno masiramo, ne. Sigurno, visok, nizk pritisk, to je uravnavanje pritiska, ne, to je tudi dobro vedeti, ne, če te glih nekaj preveč razkur, pa moraš pritisk malo zrihtati, pa greš tle, ne, torej, ta lok, ja, ne, ta lok vrtiš, ne. Aha. Tukaj, dva prsta na tej liniji, ne. Ja, ja. Ne, to. Ker tu je, če z nihalom meriš, lahko tudi si pritisk zmeriš tu z nihalom. Kot imaš pritiska, ne rabiš aparat. Dobro, zanimivo. Jaz imam, ko si stopala omenjala, nekje imam ti zemljevid, s tem bi... Mislim, to je bilo tudi fino se. Poslala tega zemljevida. Prosim? Nisem jaz poslala tega zemljevida. Ne vem, če nisem že prej imela tako malo večji A3 menda. Sam ne vem, kje je. Jaz sem pač eno sliko, kakor je ekran. Aha, ne, ja. Povečiš, kaj rabiš videti. Ampak sem dala tudi, sam ne vem, ali sem poslala, v glavnem slikala sem, zato da bom dala za utri tudi... Popiše o točke, zakaj je kjera, ne? No, se še priporočamo, ker ne vem, aha, kam bom... Ne. Stara, ne? Zdaj pa nje ni, ne, kjer je hotla imeti luči. Za... Ne vem, a je bila Silva? Silva, ne? Ja, Silva je zdaj na terapiji ta teden in se bo priključila, kadar... bo pač lahko. Jaz sem tudi zanč razmišljala tale kratkoročni pa dolgoročni spomin, ne, kak je zdaj to različno. To, potem pa pri spominu lovice na ene, jaz pravim, da moram imeti slamce. To je takole na kar 1, 2, 3, se zelo težko spomnim izraz mandli, ne? Ne vem, kot oreščki, ne? In kaj imam zdaj pri pomoček? Operacija mandlov, čeprav so drugi mandli, ampak ne kapne to. Tako da res, potem včeraj smo bili, gor ko smo šli proti Primožu, gledam jaz tam, kmetijo na jasi, kak se pišejo, nikakor pogruntati. Potem vprašam gor eno, ne, pravi matko. Aha, matko. Jaz sem kaj, pa kak si ne moram to zapamiti. Aha, zdaj vem. Brat mame je bil Matevš, pa so ga klicali matko. Zdaj se bom spomnila na njega, pa tako, ma kaj vse počnem jaz, ne. Od mene soseda, ne, ki se je en prženil sem, ne, in prinesel nov primek, Žankar. Aha, Žanje, ne, Žankar. Ne. Morala tudi, tok tuj primek mi je bil Žankar, ne, da sem si morala tudi narediti asociacijo. Ja, včasih je nenavadna beseda, bolj zapojemli, si prej zapomneš, ne, nekak, ker je nenavadna, ampak nevedno. Za katero si ti rekla?
Silva je zadnjič kaj sprašvala za oči, ali kaj? Oči, ja. In sem imela tu knjigo in sem jo tudi že slikala. In ja. Zdaj, ko jo hočem prijeti v roke, ne, ker sem jo tu ptila za to, da jo vam bom pokazala, je ni. Ukradli so jo. Veš, da so... oni. Palčki, ki pomagajo. Ko boš našla, bo pri roki. Jaz sem že slikala za to, da bom sliko ti poslala. Pa jo nisem, ker meni je tudi, danes sem dala na Facebook, kjer je na Facebooku, to, ko smo z Reziko vreme pisale, ne? Aha. Jaz to vreme za vsak dan, ne, tisto pred Božičem, kakšen je zaradi če vreme. In tudi moje slike zraven, na katerih piše tudi, kateri dan so slike, ne? Aha. Da je povezava, ne, kjer dan pred Božičem je kateri mesec v zdajšem letu. Za leto, ja. In upam, danes, jutro se je budilo že zarja, ker nisem mogla verjeti, gledati, kako je bila ena ravna linija in potem pod njo rdeče, da so pa še na vrh hriba in se je pod to ravno linijo oblakov se je začelo buditi sonce in je prišlo celo ven in se je skrilo v oblak in smo še gledali še en vzhod. Danes? In se je skril iz oblakov in se je potem prebudil še enkrat. Nad oblaki. Meni se je danes zjutraj tako žarko sonce pokazalo, da sem morala zamižati in sem že rekla prej, dost više na obzorju, ne, kot je bilo po zimi, ja. Se pravi, da gremo k pomladi. Imamo še kaj o možganih, preden gremo na naloge oziroma malo predebatiramo, če imate kaj. No, meni je bilo zanimivo, ne, jaz sem par teh mojih variant dala na Facebook in tudi škerbec ni, Damjan, ni, da bom rešil, pa ti bom napisal odgovor. Noben so povšečpali, ampak noben se ni spravil to rešvati. Daj mi povej, tisto, meni si posebej poslala, je to isto, kot je na Facebooku, ne? Na Facebooku sem dala samo 5. A, pa moram jaz še tudi spraviti dol, ja. Ker najprej sem... 1 do 25 sem tebi dala. Na Facebooku je pa trenutno samo 5, ker sem mislila, da bom dala po 5, pa bom zdaj vprašala, če koga zanima, pa bi dala samo teh 5 odgovorov. Te odgovore mogoče bojo pogruntali, ne, kako reševati. Ker Ljubici sem morala posebej razložiti, da so karte tu spodaj od igralcev, gor so pa lepo razporejene in tako naprej. No, do tega pridemo fino. Je pa, da vidimo, zanimivo je bilo, dobila sem nekaj odgovorov na prvo vprašanje, tisto o vrtu in dvorišču, ne? To je čista potegavščina, ne? Ampak zanimivo, en odgovor je bil, da ni nobenega na vrtu. Ne? Ja, pa je... tista, ne? To sem jaz takoj poštudirala, nekdo lahko odgovori, ni nobenega. Ja, ampak če si ti, je nekdo. Če si ti, tako, ja. Tako da, to je bilo tistih, ko pa v nezavest spadajo na dvorišču, to nas nič ne zanima. Ne? To ni kaj. Tistega ni. Ja, tistih ni na vrtu. Vprašanje za tiste. Ja, tako, ti se bojo zbudili. V glavnem, tisti je bilo bolj takole, ne? No, tale Simona, to je pa tudi nekdo rešil, češ, da je 3 leta stara. Sam to ne more biti, ne? Ne. 10 let je, ne? Rešito? Ja, 10 let. Jaz sem rešila, ja. Ja, tako. Zdaj, jaz nikoli ne ugibam, ne? Ker sem toliko matematičen tip, ne? Da si naštimam, torej njena starost zdaj je x in če je dvakrat tista za 3 manjša od zdaj, je pravzaprav enako, kot bo x potem plus 4, če 4 leta, ne? In potem, lepo pri enačbi sem pa tja tole prelagamo, še vem, da se spremenijo predznaki,
Tako da pride x na levo stran, pa imamo 2x minus x, ta minus 6 pa na desno je plus 4 pa plus 6 in je lepo x 10. In je točno, pred 3 leti je bila 7 let stara, čez 4 leta bo pa 14, se pravi, to je pa ravno dvakrat več. Se pravim, teh je zelo veliko, ampak mene še zmeram tako potegne, da vidim, če še gre, če mi še gre. Ja, aha, potem je pa prednje tole, je bilo še ono, to je bilo tudi zanimivo, so neki odzivov je bilo tisto približno peden od popka, pa nekaj trdega notrine, ne? To je bil odgovor nekaterih, ja, to je seks, ne, to ni kaj. Nekaj za študirati, ne? Ni za študirati. Potem, zelo originalna mi je bilo, ko je ena odgovorila, kaj pa, če pojemo nekaj trdega, pa nam to trdo ostane v želodcu, ne? Pa je to tudi tam približno. To mi je bilo taka, nekaj posebnega. Ampak bolj enostavno je, ne? To je žep na hlačah, pa roko noter rinemo, ne? Ja. Nekaj trdega. S tem smo se tudi zafrkavali nekaj časa tako na kakšnih sindikalnih izletih, tako kot od tistega dežnika. Še ena je taka, namreč, trebuh se trebuha tišči, dlaka se dlake tišči, vmes pa nekaj trdega. Jav, to je seveda takoj asociacija. Ampak to ni nič kaj tako zelo hudga, mislim hudga, sej, to ni hudo. Ja, tako. Ampak to sta dva vola, kar precej rejena, ki pelje ta voz in zelo težek voz je, pa se upirata tako, ker s trebuhom na trebuh. Vmes je pa štanga, ne? Pa seveda njuna dlaka. Tako da to so take, bom rekla, potegavščine, ne? Bolj kot uganke. Ki dajo misliti. Ja, ne, tako, vsi se začnejo smejati, ne? Ja. Smrtno resen. Omljiv. Ja, dvomljivi odgovori. Dvomljivi odgovori. Oziroma, več možnosti je za odgovore. To je tako, zdaj sem se spomnila, ta je pa še bolj star. Zakaj je Kain Abela ubil, ne? Ki ga je preveč udaril. Ja, pa stare vice pravo ba je. Ja, pa to je. Se pravi. Se pravi, če odgovori to, da ga je preveč udaril, kar je tako, potem rečeš ja, ampak možno je pa tudi, da je stare vice pravo, pa da ga je zato preveč udaril. In pa malo na svojo, skratka, samo kritiko, tisti reče, ki je povedal ta štos. Moram reči, da tole, če so pomešane črke, pa ne vem, iz katerega področja so besede, so izrazi. Mi včasih je kar nekaj, mi predstavlja težave, ne? No, tule... Jaz sem se tukaj, ja, ta drugiški grad, ne? Ja, grad je, ja. Klet. Lutrovska klet. Jaz sem skušala Lutrova klet. Ja, Lutrova klet. Dve črke sem jih... Na vsak način hočemo reči Lutrova klet, ne? Ja, ja. Lutrovska, oh, to je pa tisto. Lutrova bi bila, če bi bila njegova lastnina. Lastnina, ja, tako. Lutrovska je pa, ker je pač tako, spomin na to. Tako. To smo se mi tudi prepirali, ali je osnovna šola Savo Kladnik ali Savo Kladnika, Sava Kladnika. In zdaj je uradno Sava Kladnika. Ampak. Tako, ja. Meni je to, kot da je on lastnik, ne? Ja, ja, točno, ja. To je res, ja. Tako da ne vem, kako je. No, ker vi imate kulturni dom, ali kaj imate vi v Sevnici?
Mi imamo kulturno dvorano doma, sploh ne. Dvorana. Kulturna dvorana, ne? Ja, ja. Ampak pravijo, a je dvorana kulturna ali je kultura v dvorani? A ja. Dom kulture. Dom kulture, ja, vidiš? Ja. Zdaj, dvorana kulture. To je pa tudi pa nas debata, ne? Ko so potem naredili dom kulture, ne? In vi imate pa to, ko je pa dvorana je kulturna, ne ljudje, ki so noter kulturni, ne? Ja, vidiš? Pa tudi športna dvorana, no, športni dom, dom športov bi lahko bilo. Ja, dom športov bi moralo. Ja. Ja. Pri domu smo se navadili, ne, te povezave. Ja. Pri dvorani pa še ne. Vidiš, ko začneš razmišljati, ja, potem ti je čist logično, da nekaj ne štima. Samo meni je pa logično tudi to, da uporabljamo fraze. Aha. Torej, fraza je nekaj, ki ni nujno, da štima. Aha, ampak smo se navadili, ne? Ja, ja, ja. Ne, tako? No, potem drugi vrstici je seveda... Pa lista, ne? Mislim, lista, to bi bilo, da bi jaz ne zgreš za dela, bi bilo že malo hudo, ne? Ko jo vidiš, tako. Ne, jaz sem v listi penzijo zaslužila, ne? Pa lahko takoj prepoznala. A veš kaj, če bi te zatožili, da nisi prepoznala, bi bila pa kregana, ja? Ja, seveda, ne? Od delovce, ja, nekaj. Potem je pa nadsevni cvetje rok, ja. Pa na ono stran je pa... Zajčja gora. Zajčja gora, ja. Ja, Zajčja gora. Tukaj je tudi, če gremo na ono, na pohod, kako napisati, ne? Gora z malo, z veliko. In potem napišem oboje, pa ne zaradi tega, ne, da ne bi vedela, kaj je. Ampak potem razložim. Naselje z veliko, kot gora, kot hrib pa z malo, ne? To imamo tudi komplicirano, ne? In nekaj me še zanima, tega pa ni bilo pri izzivu, ali lahko tole spodaj preberete? Jaz sem že prebrala. Ja? Berem lahko tudi brez samoglasnikov. Ja. Zanimivo... Da so me spodaj na to, da so Egipčani tako pisali, ne? Aha, aha. Ti so imeli samoglasniko in ti si moral to razvozlati sam, dodatek. Zanimivo, da ni nujno, da ima človek to sposobnost. Ne, ne vem, toliko in toliko procentov prepozna, na pol tudi malo ugibamo, ne, tako iz vsebine, ko je že. Jaz v glavnem tudi daljše tekste, ko včasih je tak izziv. Tudi to naredim, ampak moram biti pa skoncentrirana in res pomisliti na to. Ne? No, meni je tisto, ko so bili na začetka vsi butasti mobiteli, ne? Uh-huh. In so potem šparali črke, ne? Ta mladi, ne? Aha, ja, ja. In pa je to vse tako napisano v njihovem slengu, plus pol črk fali, ne? In potem je pa te podraslem, ki tiste slengovske izraze ne poznaš, pa še teži pol to bereš. Pa brez kljukic, pa brez tega, pa brez unga, ne? In to je kar malo bilo komplicirano. In najbolj pa je pa moti, da tako pišejo tudi na Facebook in tudi na mail. Uh-huh. Ja, ja. Tam so pa skoraj polpismeno. Kaj? Polpismeno. Tam na... Ja. jaz v tem, če dobim tako sporočilo, moram na glas prebrati. Ja. Potem je to tist pogovorni jezik, aha, pa ukapiram. Drugač moram pa kar razmišljati, nikaj, ne? Kjera pevka je Eurosong pesem pisala v prekmurščini, ali kjer že na rečju? Pa so rekli, ne, se ne veš, skušaš angliško prevesti, ker sploh ne pomisliš, da je slovensk. Ja, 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 se pravim. Ampak je pa tudi to, da so nove stvari in seveda nam potem je fino, če lahko besmo na kaj že znanga, ne? Ampak za možgane je pa fajn, da je vedno kaj novega. Moram reči, da tole smo za praznike delali za otroke. 10 predmetov je bilo in ni tako enostavno, vsaj za mene, ne. Mislim, da ni toliko v spominu pri meni težava, ampak da se ne skoncentriram dovolj. Ne? Mm-hmm.
Ali pa da bi, kaj svem, si nek sistem rekla, aha, tole je, pa tole je, pa tole je. To tudi za listek za trgovino imam napisano, ampak poskušam po nekih skupinah, da si pa zapomnim, ne? Tako, sadje in tako naprej. No, tole je verjetno bilo kar dosti enostavno, čeprav je potem pomešano, da manjka rdeča. Ja, rdeča barvica, no, tako. Okay. Torej, to se lahko tudi malo igramo s tamalimi ali kakorkoli že. No, tole sem pa naključno vzela četrto, ker se mi je zdelo tako, da fino se vidi. Ne? In zdaj, kar mi je najbolj padlo v oči, je bilo to, da je en joker tule gor čisto na voljo. Ne? Tale je na voljo in namesto petke je. Se pravi, da gre štirica gor. Ne? Štirica od C-ja, C zdaj računam. Štirica gor. Zdaj tu imamo pa 7, 8. Gre pa, tamle imamo džokerja na mesto fanta. Na mesto devetke. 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 Tako. 7, 10, 9. Aha. Tako, 9, 8, 7. Ja, tako, 8, pa, 7, žensko pa na drugo stran. Tako. Ja, damo imamo dve možnosti, ali na to stran, na levo, ali na desno, ker so tu tri dame. Ne, dama ja, več so dve. Dama je celo sem možno. A ima še kak drug igralec tudi možnost? Mislim, da ne, da sem probala, ne. Da ne. Jaz da je vse povsod tako, da je samo eden, ki lahko zaključi igro. Namreč tule desno... Mislim, da šlo, da sem pri eni igri, zdaj pa ne vem, če je ta, da sem ugotovila, da tudi še eden. Aha. Ampak vedno je tisti, ki prvi ima možnost, da konča. Torej, bila tisti, ki prvi, ne? Torej, če bi bil recimo tle D tudi možnost zaključiti, je ta drugi, ne? Ni prvi, ne? Prvi je tisti. Ja, sigurno. Tako, ne? Tako sem upoštevala, ne? Torej, zmaga lahko tisti, ki mu se prva pokaže možnost, da konča. V glavnem, Nevenka, hvala, da si 25 praviš, da jih imaš, ne? Trenutno sem ti 25 poslala, ja? Dobro. Poskušaj tudi kakšno rešitev, če bomo še tako le dajali, ne, gor. Za malo zakravžanje, to je nenavadna oblika, ki je ni drugje, ne? Pa če ne moremo za mizo, da je tako. Če daš ti vseh teh 25 možnosti in potem tudi to stran z rešitvami, ne? Torej, nekdo lahko gre takoj pogledati stran z rešitvami, ne? Nekdo bo pa probal sam rešiti, pa bo šel tja samo preveriti, ali je odkril pravo rešitev. Zdaj sem pa jaz tudi našla pravo knjigo. Aha. Ne, drugače obrni, ja? Boljše življenje brez očal. Aha. E, ta knjiga je ta, ne? Ja. Ti tudi piše to polaganje rok, no, sej, če imam zlatiti rok, to sliko bom videla. Evo, ne? Tako, ne? Se vidi. Ja, lej. Da, ne? Tako. Ja, ja. Torej, sigurno je v knjižnici se lahko... Ja, pišem in bom tudi preverila, če je v knjižnici. V knjižnici je novo, so paketniki, ne? Tako da lahko greš iskati brez stiča. Je naročeno, dobiš v vrečki. Da. Ne, drugače je tako, da počakaš tu pri začetku. Na glas pozdraviš in če si rezerviral, ti kar prinese, ne? Če nimaš PCT-ja. Ampak zdaj je pa tako, da lahko rezerviraš, pa je en poseben, kako se to reče, poseben program.
aplikacija. Aplikacija. Ja, aplikacija. No, in preko tiste dobiš potrdilo, če imajo, ne, se jaz zmeram na Kobisu, preverim, če imajo. In je 9 paketnik, torej tako malo večjih nabiralnikov, kot so poštni. Tam, ko je tudi sicer ta zabojnik, ko lahko vržeš in vrneš. Ja. In ja, moraš kar natančen biti, moraš imeti telefon, če nimaš pametnega telefona, potem je en drug sistem. Jaz sem se pomatrala s telefonom, da čist približeš nekim, pritisneš, skratka, uspelo mi je dobiti. Da ti odpre avtomatsko. Sam. Ja, jej moli ljubi. Sem še enkrat vzela. In sem zdaj pri Italiji počas lepo to. No, zdaj ne vem, če imate časovni zamik, lahko pogledate, lahko pa, da ste tudi že gledali to, zdaj je bilo 2 dni nazaj, popovdne, zdaj lahko, da je bila ta oddaja popovdne že ponovitev, yeah. Ko otroci iz vrtca sodelujejo za starostniki. Ste gledali? Na kateri, ki? Na pop kanalu. Pop, aha. Zdaj, čist naslov ne vem, ampak v glavnem. Oni so se zgleda tudi starši dogovorili, da je to štimal, 11 otrok in 11 starostnikov. Uh-huh. In potem so ti skupaj, kakor v paru, družili so se vsi, so delali vabilo za novoletni božični koncert. In potem, kako je s temi otroci sodelovali in potem so tudi se igrali s temi otroci in tako naprej in so ugotovili, da te depresivne osebe, samomorilne osebe in vse take, da so se tu prebudili, da ženska, ki praktično ni mogla hoditi, je pol s tisto s kolesi hodalico tekla s tistim mečkenim otrokom. Potem je šel, so šli te voščilnice tako v paru, ne, podeliti tistim, ki tudi izven doma stanuje v svojih stanovanjih. No in pride ta en z ta malo Evo, Heni Guspek je tudi Eva. Ne? In pol on njej predstavi, vidiš, prišel sem z Evo na obisk, a Eva, ne? Jaz sem tudi Eva, ne? In potem noter in sta ta dva se pol tudi naprej prijateljevala. Ona je bila preizkos sama, ne? In je bilo to, da je spoznala človeka, ki je tudi udovc in s katerim lahko se pogovarja, pol, a je on njej naročil, mislim, jo povabil na kosilo, pa je v restauraciji naročil za dva, ne, sam za sebe, pa sta skup jedla, pa je rekla, ne, ja, to je čist nekaj druzga, kot če ješ sam, ne, in tudi v domu, ne, kako so razni imeli razne probleme in dve take, da so depresivne bile, kako so se zbrihtale, ko so začele se skupi družiti, ne. In preko teh otrok so v bistvu vzpostavili veliko širši kontakt, pa so se tam, ki bilo malo snega, kepali in tako naprej, zelo lušno, ne? Ja, zanimivo. Sploh potem le času zaprtja, bi rekla, ne? Zanotar, bo to zelo, zelo aktualno, oziroma ja, je zelo hoče je vredno pogledati, mislim, je prav lušno in potegne. To so Angleži. To je bila pa še en film, je Go-go. To je pa ena ženska, ki se je odločila, da propagira, da dekleta hodijo v šolo. In to je pa v Keniji. Aha. In se lepo skozi film spoznaš, da je ona go-go skozi malo pišejo. Da je to menda njihov izraz za babico. Aha, to je, da ona, ne, tam ni do zdravnika pa tako naprej, da ona dela pregled, pride ena mlada noseča že proti koncu na pregled, da je ona otipa cel trebuh in reče, otrok je vse v redu, pa fantek bo. Zdaj to niso pol povedali, če je res tropla. Ne, ampak skozi to ji pokažejo. Ampak ona je, s tem, ko je propagirala, da dekleta morajo iti v šolo, je ona bila tudi v šolski uniformi, ampak po 94 letih je šla v šolo. Razred. Je nahecala župana, da so tam zraven postavili, pol v tem času, ko je film trajal, so snemali spalnico. Je govorila je od spalnice, bo od tam do tam bo spalnica. No in potem so to spalnico postavili za 300 deklet. Ne, to vlata so vsi po tleh spali, ne? Ampak da je poskrbela, da 300 deklet se lahko pride. In potem je šlo iz ulice dol.
Ja, ne? Da se ona tudi, da je propagirala to, ne? Aha, tam se mlade poročijo, pa imajo mlade otroka. Ja, da ne prekine šolanje. Da ta tudi, če ima otroka, da se še vedno šola. No in pa so šli za en teden na izlet. Tu so šli tako malo cross country, kot da gremo vandrovci okoli, ne? In še avtobus pa so šli. Pa so se ustavili pod praznina, taka savana. Praznina, eno drevo in potem so se odspot in so imeli učno uro. Aha, rišemo drevo. In zraven, aha, drevo ima list, da ti napišeš list. Aha, tako, izkustveno. Napišeš mejo, ne? In to vse, in kaj je vse gor, ne, da so bili pozorni na to, kaj je na drevesu, ne, pa so bili navdušeni. Oprosti, ne vem, kam imamo biti pa pozorni na čas. Ha, ljudi priključiti, vla? Ne, bomo, tole je tema za naslednjič v bistvu, če ste za. Kaj gledamo na televiziji? Smo že skoraj noter, ne? Aha. Te razmislimo, kaj vse nam je bilo zanimivega, če ste za, seveda. Ja, seveda. Ja. Super. Za danes pa, hvala lepa, pa mejmo se. Enako. Živjo. Ja, mora biti.